Trdovratna vnetja. Današnje predavanje bo trajalo približno uro in četrt. Ima tri dele. V začetku bomo obravnavali kronične vnetja in njihov vzvor, kaj sploh je. Potem bomo pogledali, kako zdravniki zdravijo kronične vnetja. To bo seveda čisto na kratko osnovne značilnosti, kajti sam nisem zdravnik, po poklicu sem ekonomist z doktoratom iz sociologije, 36 let sem učil na Univerzi v Ljubljani in sem se začel s prehrano in zdravjem ukvarjati, ker sem bil sam zelo bolan, to večkrat povem, pri 31 letih mi je zdravnik svetoval, naj zaprosim za invalidsko upokojitev zaradi kroničnega vnetja jeter in trebušne slinavke. No, to me je pripeljalo do tudi trdnega preizkušanja in preučevanja, tako da upam, da bojo informacije tudi vam v korist. V zadnjem delu bo prehranska prva pomoč ob kroničnih vnetjih, to je pa moj prispevek, kako lahko tudi z izbranimi živili si zelo okrepimo svojo odpornost, če že imamo taka vnetja. Najprej gremo torej pri prvoj delje kronične vnetja in njihov izvor. Splošno, ko se pogovarjamo, ljudje rečejo, ja, imam okužbe, imam vnetje, kaj je to eno in isto, tukaj se postavljamo to vprašanje, to ni eno in isto. Okužba ni vnetje. Okužba je situacija, ko nas napadijo in se namnožijo patogeni mikrobi, bakterije, virusi in medtem, ko je vnetje, pa je obrambni odziv imunskega sistema. Skratka, zaradi okužbe, lahko pa tudi zaradi drugih dejavnikov, ki niso povezani z mikrobi, nastanejo vnetje, torej odziv našega imunskega sistema. Mi imamo več znakov, že stoletja je znano, da pri vnetjih so štirje glavni znaki, ki kažejo, da gre za vnetje, oteklina, rdečina, vročina in pa bolečina. No, taki znaki so očitni pri tako imenovanih akutnih vnetjih, če vzamete recimo nek prehlad ali virozo, takrat imamo vse te znake in tudi potem bolezen praviloma v kratkem času tudi mine. No, bolj problematično je, ko imamo kronično vnetje, pri teh pa ti štirje znaki niso tako izraziti, lahko sploh ni nobenega znaka, ne otekline, ne bolečine, no, pogosto so pri kroničnih vnetjih tudi bolečine, ampak dostkrat je ravno situacija taka, da ni nobenega posebnega znaka in to imamo kronično vnetje lahko trajno in to je tudi znak šibkega imunskega sistema. Namreč, kadar je akutno vnetje, takrat je naš obrambni sistem močan, hitro reagira, pač za nekaj dni, za en teden, dva nas lahko položi v posteljo, ampak sovražnika premaga. Pri kroničnih vnetjih pa se stalno nekaj kuha, bi lahko rekli v narekovaju, in imamo, to je znak šibkega imunskega sistema, namesto, da bi naš obrambni sistem premagal sovražnika, se pravzaprav trajno z njim ukvarja in to je potem lahko tudi zelo problematično. Obramb, torej vse to je kronično vnetje, je tudi obrambni odziv imunskega sistema, in če je naslov današnjega predavanja trdovratna vnetja, pravzaprav je to sinonim za kronična vnetja. Torej, današnje predavanje se bo nanašalo na kronična vnetja. Dobro je razumeti, kako deluje imunski sistem in to sem na kratko predstavil obrambni postopek, ki ga imamo. Mi imamo v telesu več vrst levkocitov, torej belih krvničk, ki tvorijo našo obrambo in najbolj razširjeni so fagociti. No, če vzamemo tole sliko, vidite, tele rdeče so rdeča krvna telesa, potem to imamo fagocit in tukaj je bakterija. Za videti, kako to deluje, pogledajte, je ta video prikazuje, kako se ta video sem že večkrat pokazal, tako da za mnoge to ni nekaj novega, pa vidite, bakterija panično beži pred fagocitom, on pa jo hoče požreti in to je
bistvo fagocitoze, da naš obrambna celica, ta levkocit, požira tujke. No, je najbolj, bi rekel, primitivni del našega imunskega sistema in tu je 2/3 pravzaprav vseh levkocitov so fagociti. Jaz pravim, to so nekako vaška straža, imajo primitiven način obrambe, torej da požirajo tujke, to je bila bakterija, lahko so tudi druge smeti v našem telesu, ki jih požrejo in pač oni tako delujejo. No, ko oni se zaženejo, ker so pač po celem telesu prvi pridejo na mesto udora, recimo bakterij, se aktivirajo celice pomagavke, ki usmirjajo druge dele imunskega sistema. Poleg fagocitov imamo tudi plazmatke, one imajo bolj sofisticiran način obrambe, torej one ustvarjajo imunoglobuline, to so beljakovine, s katerimi nevtralizirajo bakterije in druge snovi. Ko govorimo o naši imunosti, da smo prilagojeni oziroma imuni na neko bolezen, to pomeni, da ravno te plazmatke delajo specifične kemikalije in recimo, če smo preboleli rdečke, potem ima telo že to informacijo in zna delati obrambna telesa. No, ste videli, kako se fagociti mučijo, ne? To je bil nekako ponazoritev, preko je ta fagocit bežal oziroma lovil bakterijo. To je znak, ne, ko imamo neko vnetje, smo enostavno brez energije. To, če nas samo malo ščipa v grlu, je pravzaprav celoten organizem je oslabljen, zato ker ravno tukaj je bilo prikazano, kako veliko energije potrebujejo fagociti za svoje delo. Ampak tudi druge celice, recimo celice ubijavke, one pa imajo nalogo, da ubijajo naše celice. Če so rakave celice, če so okužene z virusi ali pa če so že načete od starosti, potem se dogaja ta proces, ki ga bom zdaj pognal. Vidite, ta je celica, ki ima tu viruse, zraven je pa celica, tale naša ubijavka in s kemikalijami, vidite, kako se trudi, spet je tu veliko energije, trudi, da bi bolno celico uničila in tu je uspelo. Spet je to zahteven energetski proces. No, in na koncu, ko se vse ta postopek obrambe konča, pridejo na to mesto spet fagociti, ki počistijo ostanke. Skratka, to so res eni taki smetari, pojejo praktično vse, tudi neprebavljive stvari, tako da so deklica za vse, kar se tiče našega imunskega sistema. No, zdaj pa ena posebnost, ravno pri fagocitih, ki so, kot sem rekel, prvi na določenem mestu, kjer je nastal dor, recimo, bakterij. No, in oni, jaz pravim, kot sem rekel, so vaška straža, streljajo s puškami, ne, torej nimajo kemičnih sredstev kot drugi deli imunskega sistema, in tudi s tem signalizacijo oni pokličejo tudi dele drugega sistema. Skratka, kličejo na pomoč ta vaška straža, tudi fante iz drugih vasi in tukaj delajo to signalizacijo, pošiljajo signale in zanimivo je to, da je ta signalizacija strupena, ne? Ker tukaj uporabljajo proste radikale in vidimo, da pravzaprav je ena nepopolnost našega. Naš imunski sistem nas sicer brani pred tujki, ampak pri tem, pri signalizaciji uporablja strupe, ki tudi škodujejo našemu organizmu. No, če je zadeva kratkotrajna, da mi preživimo prehlad, potem imamo na koncu tega prehlada poškodovano tkivo, ne, recimo v grlu, in ta poškodovano tkivo je zaradi dveh vzrokov. Na eni strani so recimo bakterije nas načele, ne, ki so patogene, po drugi strani pa tudi obrambni mehanizem ni popoln, je tudi nastala kolateralna škoda.
No, pri prehladu to ni problem, kaj ti vse skupaj traja en teden, dva tedna in potem telo popravi škodo, ne glede ali jo je, so jo naredile bakterije ali pa naš imunski sistem. Ne, in je to zadeva rešena. Medtem, ko je pa pri kroničnem vnetju, ker je ta proces trajen, kar naprej telo dela tudi to signalizacijo in pride do poškodbe tkiv. Torej, to je zdaj to. Ko imamo šibak imunski sistem, kronična vnetja zaradi takega nepopolnega delovanja imunskega sistema delajo tudi škode in to je potem trajni vir vneti in imamo pravzaprav in rečemo kroničnim vnetjem tihi ubijalci. Lahko ni nobene bolečine, recimo v jetrih so vneta, ampak nič ne boli v možganih. Imamo lahko vnetja desetletja, preden pride lahko do Alzheimerjeve bolezni, tudi nič ne boli. Skratka, tukaj imamo kronična vnetja, so pravilno označena kot tihi ubijalci in jih moramo znati nekako kontrolirati. Zdaj pa poglejmo, zakaj nastanejo ta kronična vnetja. No, to predavanje sem že pred časom imel in sem pokazal, da lahko nastanejo kronična vnetja tudi čisto pri zdravi prehrani, ker nič ni popolnega, ampak tu sem zdaj skrajšal predavanje na dva glavna vzroka, ki ju je opredelil dr. David Perlmutter, to je nevrolog, katerega dve knjigi, svetovna bestsellerja, sta tudi prevedena v slovenščino, to je Požgani možgani in Zdravi možgani. V prvi knjigi se posveča vnetjem, ki jih povzroča sladkor, nezdrava prehrana, tu imamo kot ikonco tri krofe, pač lepo posladkane. V drugi knjigi Zdravi možgani pa je zelo se posvetil drugemu vzroku, to je prepustno črevesje. Poglejmo, zakaj zdaj, če pogledamo sladkor, ne? Zakaj je sladkor lahko vir vnetij? Temu pravimo, takim vnetjem pravimo aseptična vnetja, ker tukaj ne gre za sepso, ne gre za delovanje patogenih mikrobov, pač pa poglejmo, ne? Če jemo veliko sladkorja, pa nekaj podatkov v tem, recimo leta 1980, je bilo v ZDA potrošnja sladkorja že 70% več, kot je zgornja priporočena meja sladkanja. No, ampak to je bilo že itak tragično stanje. V naslednjih desetletjih, torej skoraj treh desetletjih, ki so oziroma malo več kot treh desetletjih, se je pa količina potrošnje sladkorja kar trikratno povečala. No, v Ameriki pa tudi pri nas je glavni vzrok za to sladkane pijače. No, pijemo vodo, ne sladkane pijače, treba je piti, ampak brez sladkorja in tudi drugi vzroki. Kako nastane zdaj vnetje? Zaradi sladkorja, glukoza je zelo, bi rekel, koristna. Celice imajo zelo rade glukozo, ker je, bi rekel, kot kerozin, hitro se vname, kar pomeni, da telo to gorivo zlahka uporabi. Ampak podobno kot kerozin, ki se hitro vname, tako se tudi sladkor hitro veže z drugimi snovmi, med drugimi z beljakovinami. In teh beljakovin je v krvi, po kateri potuje glukoza, veliko. Ne? Med drugim so recimo holesterol, ne? Holesterol to so lipoproteini, to so beljakovine, ki nosijo maščobe, prepotrebne maščobe. No, pa drugi, recimo hemoglobin in druge beljakovine, ki jih je veliko. In ko postane beljakovina glicirana, je neuporabna, ampak ustvarja 50-krat več prostih radikalov kot običajna beljakovina in to povzroča, ti strupi povzročijo propad celic. Skratka, veliko sladkorja je že ta preko samih delovanja gliciranih beljakovin strupenih povzroča propad celic in tkiv. Po drugi strani pa naše fagociti, oni prepoznajo glicirane beljakovine kot pokvarjene.
Torej imajo to sposobnost zaznavanja, da s temi beljakovinami nekaj ni naredil, in če mi veljemo veliko sladkorja, imamo veliko gliciranih beljakovin, recimo tako je kolagen v naši koži, ne, ki ga je, to je najbolj razširjena beljakovina in dostkrat pravimo, ja, je pokvarjen, veliko imamo pokvarjenega kolagena, kar vpliva na nekakovostno kožo, ampak mi lahko se nič ne sončimo, pa imamo vseeno slabo kožo z veliko gliciranih beljakovin, če jemo veliko sladkorja. Bili so preizkusi napravljeni, da so dali ocenjevati ljudem, koliko je oseba na sliki stara. Ne? In to so gledali tudi, koliko imajo sladkorja v krvi in tiste osebe, ki so imele preveč sladkorja v krvi, so jih ljudje ocenili kot starejše, kot dejansko je bila njihova starost. Skratka, staranje pride tudi zaradi teh gliciranih beljakovin. No, in fagociti to, kot sem rekel, zaznajo in fagociti delajo svoje delo, delajo tudi svojo signalizacijo, dodatni prosti radikali zaradi signalizacije in če imamo trajno veliko sladkorja v krvi, ne, se kar naprej šopamo sladkimi z ogljikovimi hidrati, to pripelje pravzaprav, da kar naprej je aktiviran ta imunski sistem, fagociti, da nas brani pred množico pokvarjenih beljakovin. To je zdaj ena varianta, ki jo bomo mi pustili v strani, kajti večjo pozornost in širše poškodbe dela pravzaprav prepustno črvesje. To je drugi dejavnik, ki ga, kot sem že rekel, omenja dr. Perlmutter in iz radi prepustnega črvesja nastane več vrst kroničnih bolezni, ki bojo glavni akter današnjega srečanja. No, če imamo mi, vse skupaj se začne z neuravnoteženo črevesno bioto. To se dogaja že pri otroku. Otrok, ko se rodi, nima svoje črevesne biote, dobijo od matere, ko gre skozi rodni kanal. Če je pač rojen s carskim rezom, je že tukaj, bi rekel, oškodovan. No, potem dobi tudi z materinim mlekom. Je pa vprašanje tudi, kakšna je črevesna biota matere. Ne? Ali ima dovolj bifidobakterij, ki so za otroka najbolj pomembne. Skratka, dosti otrok že ima kolike, ne, krče v trebuščku in to je znak, da tam noter nekaj ni v redu, tudi vonj ni prijeten blata. No, ko imamo tako stanje, nastane pravzaprav šibka stena v črvesju, ki je postane prepustna, bi morali biti neprepustna, in ko je prepustna skozi te razpoke, vdirajo veliki delci v kri. No, recimo, vzamemo jabolko, ne? Če mama nariba otroku jabolko, naredi dobro delo, recimo, da vzame biološko pridelano jabolko, nimamo kaj učita taki hrani, ampak če je prepustna črvesna stena, bo sedaj imunski sistem, fagociti prepoznajo tujke po kemičnih lastnostih, ampak tudi po velikosti. Če je en delček prevelik, čeprav je to dobro jabolko, ki ga naše telo lahko porabi, fagocit to zazna kot tujega, napade in tudi si potem to imunski sistem zapomni, da je jabolko tujek. In nastane reakcija telesa, obrambni mehanizem in temu rečemo alergije. Ne, histamin je ena tipična taka beljakovina, ki se sproži pri alergični reakciji, no, in takih vrst alergij je veliko. Najbolj razširjene so alergije dihal, ne, recimo alergični rinitis, ne, ko se nam cedi, ne, iz nosa kašelj, astma, alergična, alergijska. Potem so kožne alergije tudi zelo, ne, na srbi. Potem so alergije na hrano, na strupe žuželk, na cepiva, skratka, nema šta nema, teh alergij je veliko in je skoraj da, no, nekje ugotavljajo 20% ljudi v razvitem svetu ima alergije, ampak se hitro širijo, tako da v desetletju, ki prihaja, naj bi bilo že polovica ljudi z alergijami.
No, alergije, pač tukaj imunski sistem je aktiviran in tukaj imamo pretiran odziv in imamo propad celic. Druga varianta istega problema je avtoimunske bolezni. Namreč, če je prepustna stena, vedno je problem prepustnosti črevesne stene. Če vdirajo v kri še neprebavljene beljakovine, recimo na taka je gluten, gluten se lahko deloma prebavi, deloma ne, in en tak delček težje prebavljiv je gliandin, in če je prepustna stena, udre v kri in to spodbuja lahko torej naš imunski sistem si zapomni, da je ta beljakovina tujek. No, in tu je zdaj lahko alergijski odziv, ki smo ga že obravnavali. Nastane pa lahko težji problem. Namreč imunski sistem, on si zapomni, da neka vrsta beljakovine je tujek in potem, ko potuje po našem telesu, po limfnih poteh, po krvi, on seveda raziskuje, ne, te celice, gledajo, ali bojo kakšno tako beljakovino, ki je našle. In če jo najdejo podobno beljakovino v naših organih, potem začnejo napadati naše organe. In tako nastane mnogo vrst raznih avtoimunskih bolezni. Če je v črvesju, imamo lahko Crohnovo bolezen ali ulcerozni kolitis. Če gre, najde take beljakovine v ovojnicah živce, imamo multiplo sklerozo. Reumatoidni artritis napada sklepe, diabetes tipa 1 je avtoimunska bolezen, ko gre za trebušno slinoko, ko neha pravilno delovati, ne proizvaja več inzulina. In potem je recimo še ščitnica, je Hashimoto, luskavica, celiakija. To je zdaj ogromno, ogromno praktično teh bolezni, odvisno pač lahko vsi organi, ki jih imamo, ne, so prizadeti zaradi avtoimunske bolezni. No, in zadnja varianta so pa sistemska vnetja, ko udrejo, no, recimo, prej smo govorili o glutenu, ne, celiakija je ena taka bolezen, avtoimunska bolezen, ampak ni nujno, da zdaj koščki, molekule, ki udirajo iz črvesja v kri, povzročajo avtoimunske bolezni. Ne, recimo na bakterijah imamo posebne lipopolisaharide, LPS se označuje. To so molekule, ki so samo na bakterijah, ki so v črvesju. Nimajo kaj početi v krvi. Če pa to udre v kri, potem to spodbudi delovanje imunskega sistema in nastane cela kaskada kemikalij, ki jih povzroča imunski sistem, bi lahko rekel obsedno stanje, in to potem lahko povzroči vnetja po celem telesu. Ne? Taka sistemska vnetja so na primer fibromialgija, ko imamo simetrično po telesu boleče točke. Ali pa vaskulitis, ki je vnetje žil, ki lahko privede tudi po ran do celem telesu. No, sistemska vnetja lahko štejemo tudi nevrodegenerativne bolezni, ne, kajti tukaj gre, ko imamo mi recimo Alzheimerjeva bolezen, Parkinsonova bolezen, ALS, amiotrofna lateralna skleroza in mnoge druge, takih je več kot 600 vrst. No, mi smo to obravnavali v prejšnjem srečanju, Parkinsonova bolezen, Alzheimerjeva bolezen, kot specifike. No, ampak tu imamo lahko prav to, da imamo neko situacijo, kot je eno težavo, ne, recimo z percepcijo, bene imamo vnetje ušes, vnetje sečil, vse to je lahko povezano s slabim delovanjem črvesja, z molekulami, ki udirajo in z bakterijami, ki udirajo v kri iz črvesja. No, tu imamo zdaj več vrst bolezni, zdravniki jih lepo klasificirajo in potem jih zdravijo, ti pač naša alopatska zdravila, torej medicina v glavnem uporablja zdravila. No, pri nekaterih vrstah
kroničnih vnetjih pa tudi priporočajo karenco, torej izogibanje dražečim snovem. Ampak glavno so zdravila. Zdaj poglejmo, kaj je. Recimo, če gre za alergije, je, uporabljajo kemikalije, zdravila, ki se imenujejo antihistaminiki. Namreč pri alergiji je zelo velika produkcija tega histamina in je potem burno vnetje. In tukaj se sedaj poskušamo zavirati proizvodnjo histamina. Pri avtoimunskih boleznih gre za tako imenovane imunosupresive, skratka, imunski sistem napada naše celice, zato je logika zdravniška, da dajmo zmanjšati delovanje imunskega sistema, s tem bo tudi napadanje na naše organe manjše. Eno tako zdravilo, zelo znano, uporabljeno pri avtoimunskih boleznih je medrol. No in poglejte, in imamo tudi antibiotike. Antibiotike so pa, kadar imamo vdor bakterij iz črvesja in imamo potem recimo vnetja sečil, ne, tipično urinarnega trakta ali pa kakšna druga vnetja, ki tudi v želodcu se dogaja in na drugih organih, ki jih potem zdravniki zdravijo z antibiotiki. No, to je zdaj ta tri vrste, bi rekel, zdravil, seveda zdravniki imajo dosti širše znanje, kot tu jaz samo malo predstavim, ampak to ni edini način. Tukaj govorimo o konvencionalnem zdravljenju kroničnih vnetij in obstaja pa še alternativno zdravljenje, ki ga prav tako uporabljajo zdravniki. Pač gre za alternativo, pa vendar obstajajo določene klinike, inštituti, zdravniki, ki to uporabljajo. No, ena od takih metod je tako imenovana FMT, kdor je poslušal moje prejšnje predavanje, je že slišal o tem, te fecal microbiota transplantation ali po domače presaditev črevesne mikrobiote iz zdravega človeka v bolnega. Torej, vidite, če smo prej govorili pri konvencionalnem zdravljenju, zdravniki pravzaprav smo videli, da se ne ukvarjajo s črevesno bioto. Ampak, če gre za alergijo, so neka zdravila, če je avtoimunsko bolenje druga zdravila, če je infekcija z bakterijami, so antibiotiki, skratka, gremo parcialno na tisto pojavnost bolezni. Tu pa pravzaprav zdravniki grejo na to, da vplivajo na črevesje. Torej, je prišlo do spoznanja zelo širokega, da je črevesje krivo za marsikatero od teh vnetij, in pionir raziskovanja in praktičnega delovanja na tem področju, avstralski zdravnik Thomas Julius Borodi, polskega izvora, on je nadzoroval že več kot 12 tisoč postopkov FMT-ja. Ta postopek traja praviloma 2 tedna, pač 5 dni v enem tednu, pa je vikend, potem še 5 dni v drugem tednu, vsak dan naredijo presaditev od darovalca to črvesno bioto, sondo dajajo v črevo druge bakterije in postopoma se to vse bolj naselijo. No, danes obstajajo tudi baze podatkov, oziroma ne podatkov, ampak ravno darovalci so anonimni lahko in sam preverjeno, da je njihova črvesna biota zdrava in to potem imajo pač v zamrzneni obliki in ko pride nekdo, ki to potrebuje, mu presadijo črvesno bioto. No, tega v Sloveniji žal nimamo takih klinik najbližje. Sloveniji je na reki, torej na Hrvaškem. In pa recimo zelo znana je v Bratislavi na Slovaškem, kjer sem jo tudi kontaktiral za določene bolezni. No, pri nekaterih boleznih so lahko učinkoviti zelo dobri, recimo to je bilo pri infekciji s Clostridio difficile, kadar imamo prav posebno infekcijo v črevesju, je to najbolj razširjena taka terapija. Za druge pa bomo pokazali zdaj, kakšne so
Torej vse tu je še raziskovalnega značaja, jaz sem pogledal znanstvene študije, kaj imamo recimo za alergije in sem našel, da je bilo objavljenih 7 raziskav o vplivu tega FMT-ja, presaditven, na prehranske alergije. Ne? 6 je bilo uspešnih, torej so bile 4 na starejših, potem pri otrocih so bile 3, od teh 3 so bili 2 uspešni, 1 pa ne, tako da tu ni zdaj uspeh zagarantiran, ampak vidimo, večina preizkusov pri prehranskih alergijah je bila s to metodo uspešna. Potem avtoimunske bolezni, tudi več znanstvenih člankov, uspehi pri 7 vrstah avtoimunskih bolezni. No, kdo že ima članek, naj si tam natančno pogleda, kaj so že, če vas to zanima. Ampak bistveno je naslednje. Vidite, pokazal sem, da avtoimunske bolezni in alergije izhajajo iz črvesja in kakšen je mehanizem, kako iz neuravnotežene črvesne biote preko te prepustnosti črvesne stene vplivajo na nastanek avtoimunske bolezni. Bistveno spoznanje, ki ga je vsaj zame dal, pomeni zelo pomembno spoznanje, dal dr. David Perlmutter je v njegovi knjigi Zdravi možgani, kjer je pokazal zelo pomembno stvar, da se da imunski sistem, ki pri alergijah in pri avtoimunskih boleznih deluje napačno ali pretirano ali pa sploh napačno, da se da ponovno nastaviti, da in to zmorejo, ne, to se da resetirati imunski sistem. In tu se mi zdi prav ena dražesna, ne, pomembna informacija, da vemo, da tukaj je vzvod, da lahko preko črvesne biote, preko dajanja informacij, mi lahko tu vendarle bolj temeljito zdravimo, ne pa samo, bi rekel, tlačimo to bolezen, da ni močno izrazita. Torej, koristne črvesne bakterije, to je zdaj pomembno, uravnavajo imunski sistem. Koristne črvesne bakterije so, bi rekel, direktor, so šef, komandant, da rečem razne izraze za isto stvar, nad imunskim sistemom. Če je črvesna biota pokvarjena, potem imamo razne negativne delovanja tudi imunskega sistema, če pa je tam situacija poštimana, ne, če je uravnotežena črvesna biota, potem pa tudi že pokvarjeni imunski sistem začne delovati pravilno. In tu smo videli zdaj razne primere. Ne, dr. David Perlmutter v svoji knjigi omenja Carlosa, 43-letnega, ki je prišel k njemu po pomoč, namreč, ko je prišel, je komaj stal skupaj s palico. Morajo imeti palico, da je komaj kakšen korak naredil. No, potem je mu predlagal naj naredi poseg v črevo, ker je sam ugotovil pri njem, da je to črvesna biota neuravnotežena. Najprej je poskušal sam s pomočjo sklistira, po 2 tednih je že imel uspehe, da ni več porabljal palice. Tukaj ga imamo na sliki, kako že nekaj hodi brez palice, je bil že zadovoljen in potem mu je predlagal naj naredi še v posebni kliniki tudi transplantacijo črvesne biote, torej ta poseg po metodi FMT. No in tu bom pokazal, tale Carlos je, ko je prišel po 2 tednih domov, je poslal doktorju Perlmutterju ta video, ki sam je zgovoren, torej posnel je samega sebe, to je bilo leta 2005. A vidite, hodi, se vidi, da ni, bi rekel, prav čvrst korak, malček se maje, ampak možakar hodi in pravi, je vse zadovoljen, da ljudje na ulici ne opazijo, da bi on imel prav težave s hojo. No in takih primerov je več, opisuje dr. Borodi primer človeka, ki je bil že na vozičku z z multiplo sklerozo, so mu naredili ta FMT, je ostal z vozička in bolezen je
bolezen je ostala v remisiji. No, torej, tu je bilo zdaj to in še fibromialgija, avtizem, Parkinsonova bolezen, Alzheimerova bolezen, tudi pri teh boleznih sistemskih vnetjih so imeli pozitivne učinke. Skratka, vidite, vsa ta kronična vnetja, ki imajo neke povezave s črvesjem, se dajo, vsaj upanje, ne zdaj 100%, vidimo, da niso vsi poizkusi enako uspešni, pa vendar je nekaj, kar vendarle nam lahko uspe. No, to je zdaj en način, ne, da preko transplantacije črvesne biote, ampak imamo pa še drugačen. Alternativno zdravljenje z bioresonanco, tudi to počnejo zdravniki, počnejo tudi ljudje, ki so priučeni, ki nimajo medicinskega znanja. No, jaz se pri teh posegih vedno zanašam na zdravnike, ker vendarle oni imajo celovito znanje, poznavajo bolezen tudi z drugih zornih kotov, zato toplo priporočam, da če že iščete tako pomoč, da iščete pri kvalificiranem strokovnjaku. Kaj je bioresonanca? To je precej znano, tudi pri nas razširjeno in po izkušnjah zdravnikov, ki to opravljajo, so recimo pri alergijah, zdaj govorimo samo o alergijah, tega postopka, kakor vem, nekaj posebno učinkovit pri avtoimunskih boleznih, pri kroničnih vnetjih, ampak pri alergijah pa imajo velik uspeh in sicer od 75 do 83 procentna uspešnost. Torej ne učinkuje pri vseh, pa vendar je dobri dve tretjini oziroma tri četrtine ljudi, ki imajo alergije, s tem postopkom imajo bistveno olajšanje. Več o tem, ne, si lahko preberete v člankih, ki ste jih dobili ali pa, kot sem že omenil, lahko mi pišete na e-mail, ki bo še na koncu še enkrat prikazan, to je osten.istok@gmail.com in tukaj je zdaj poseben članek o alergijah, poseben članek je o avtoimunskih bolezni in poseben članek o kroničnih vnetjih, kot je fibromialgije in druge. No, tu pač literatura je, ne bom zdaj natančno razlagal, ampak imate tudi nekatere raziskave še v okvirčkih pojasnja njihove izsledke. Kako je zdaj z bioresonanco? Pri bioresonanci, če govorimo o diagnostiki, gre za diagnosticiranje s pomočjo elektromagnetnega valovanja. Recimo, pacient dobi elektrodo, preko elektrode grejo neke vibracije v stroj, ki to prepoznava in prepoznava, recimo že po zdravstvenem stanju. Vsaka stvar na tem svetu oddaja neko elektromagnetno valovanje, kamen ene valove, les drugi, zdrav človek ene valove, bolan drugačne, tako da se da tudi diagnosticirati s pomočjo takega načina. No, in tu je recimo, kar se tiče alergij, ne, potem imajo ti strokovnjaki ogromno teh ampul, ne, to so take ampulce, ker imajo noter alergene, ne, od hišnega prahu, cvetnega prahu, če hočete razne vrste hrane in tako naprej. Ne, tudi za glivice lahko vidijo, ker imajo razne vrste glivic, tako posušene tam noter. In kot ti dajo, ne, z elektrodo, vidite, tukaj da na določeno ampulo in potem pogleda, kako zdaj telo reagira na ta. Ne, torej ni invazivno, ampak lahko preko stroja vidi, kako ta oseba na cvetni prah ali na hišni prah reagira. In to lahko v eni uri, recimo reda velikosti 100 vrstov alergenov na neinvaziven način preveri na posamezniku. To je bilo, kar se tiče diagnostike. Ko je pa za zdravljenje, ne, imamo pa dva načina. Videli smo prej, da je določeno, recimo cvetni prah nam ne ustreza, in recimo, da je bilo tukaj zdaj to zabeleženo valovanje. Gor, dol, gor, dol. Pri zdravljenju je en način, da zdaj vrnejo človeku to isto valovanje
V negativni obliki, če je bilo prej gor, dol, zdaj pa začnemo dol, gor, dol in vidite večje amplitude, tako da zdaj gre informacija v človeka, to nič ne čutiš, da bi kaj treslo ali kaj, ne? To so izredno majhne napetosti in tu gre za pravzaprav brisanje informacij. Ne? Na tak način lahko ljudje oziroma strokovnjaki z bioresonanco brisajo napačnih informacij, brišejo recimo informacijo, da je jabolko alergen. Ne? In ljudje potem to lahko s pridom uporabljajo. Recimo moja soproga, jaz sem to spoznal v začetku pred 20-timi, 23-timi leti, moja soproga, to je zanimivo. Ona je v svojih takrat je imela dobrih 60-ih letih, je prišla situacija, nikoli ni imela alergij. Celo življenje v redu in potem po eni težji življenjski preizkušnji je ona prišla do tega, da je imela neurodermitis. Vneta koža, cel obraz, prsi, zdravniki niso znali pomagati, dobila je neke kreme, da je so lajšale srbenje, ampak to je tedne in tedne in tedne je šlo naprej in ni bilo rešitve. No, potem sva šla takrat v podčetrtek, takrat je tam deloval še starosta zdravnikov, ki so ukvarjali z bioresonanco, zdaj je doktor Medved, zdaj že pokojen, in je ugotovil, da ima tudi nekaj glivic, ampak predvsem alergijo na več kot 20 vrst živil, tudi na domače slive, domače sadje, ki smo ga sami pridelali, ne, in v treh tednih je ona lahko potem jedla vse. No, to je uporabljal tak način brisanja informacij, obstaja pa še drug način. Doktor Neva Furlan, zdaj že upokojena zdravnica, ki je vrsto let se ukvarjala z bioresonanco, ona mi je pač povedala, da ona pravzaprav tega postopka brisanja informacij ne uporablja. In to mi je bilo zelo interesantno, namreč, dajmo poskušati razumeti, kako da je recimo pri moji ženi prišlo do alergije po eni težki življenjski izkušnji. Celo življenje nič, potem pa kar naenkrat alergičen na 20 stvari. Tu je zdaj treba razumeti, da alergija pravzaprav nastane doskrat nastane v otroštvu te informacije. Ko še ni razvit imunski sistem, takrat deluje bolj primitiven del imunskega sistema, ki ga imenujemo TH2, no in on pač reagira, kot reagira. Kasneje v puberteti pa sami verjetno poznate primere mladostnikov, mladostnic, ki so imeli astmo, alergijsko astmo in ko so končali puberteto, jim je to minilo. Ne? Zakaj to? Takrat se aktivira drugi del imunskega sistema, TH1, ki je energetsko bolj zahteven in on nima te informacije. Je energetsko bolj zahteven. Skratka, če ima človek dovolj energije, je ne, odrasel, ta imunski sistem se je razvil in čeprav ima v sebi informacijo, jabolko je alergen, nima alergijskih napadov ob uživanju jabolka. Zdaj, ko pa prideš ti v težko življenjsko situacijo, da ti pade energija, življenjska moč pade, kot je bila pri moji ženi, takrat pa telo nima več energije, da bi, da rečem tako v narekovaju, financiralo delovanje tega energetsko bolj zahtevnega imunskega sistema TH1 in se aktivira ta primitivnejši, ki pa ima informacije, ne, da je to alergen, drugi alergen in tako butnejo vam lahko v takih življenjskih preizkušnja ven alergije. In zdaj doktor Furlanova, ona mi reka, da ona pravzaprav zdravi alergije, no, zdaj je upokojena, ampak je zdravila alergije, samo s tem, da je povečevala moč, ker s tem aparatom se lahko tudi daje določene vibracije, da telo boljše deluje, da vsi organi delujejo optimalneje, in ko prideš do določene življenjske moči, potem telo ne reagira več na alergen. No, in tu je zdaj ta izkušnja zdravnice, ki obvladajo bioresonanco, s katerimi sodelujem,
Doktor Erika Žaga, ki se je učila pri doktorju Medvedu, in ona je tudi sprejela Darinko Strmole, ki dela v Trebnjah, no, Neva Furlan je pa upokojena. Kot rečena, delala pa v Luciji. No, zdaj je to, kakovostna bioresonančna terapija, kot sem že omenil, ima učinkovitost nekje od 75 do 83 uspešnost. In jaz sem se vprašal, če imamo zdaj oba dva načina, da telo z bioresonanco lahko ukrepimo oziroma odpravimo te informacije. Kako da to ni ta uspeh, ta učinkovitost ni višja? No, in ravno ta metoda, ki je jo omenila dr. Furlanova, mi je dala razmislek. Gre za krepitev imunskega sistema. Mi ga lahko ukrepimo z bioresonanco. Gre za elektromagnetno valovanje. Ne? Torej, za neke vibracije, s katerimi. Pa vendar, imunski sistem, to so celice. Ti, če hočeš okrepiti imunski sistem, moraš narediti nove celice, zato rabiš aminokisline, rabiš gradnike, rabiš hrano tudi. Ne? In zato, če ti delaš predvsem samo z elektromagnetnim valovanjem, ne pa tudi z gradniki, ki krepijo imunski sistem, potem je, kot vidimo tukaj, uspeh dokaj visok, pa vendar le ni popoln. In sem rekel, sej, ne bomo hodili zdaj vsak dan na bioresonančne terapije, nekaj moramo narediti tudi doma, in ali ne bi mi potem z hrano, ki sem jo preučeval, tudi pripravili tak sistem podporni, da bi poleg bioresonance ali pa samo z prehranskimi dopolnili, bomo videli z izbranimi prehranskimi dopolnili, lahko to izboljšamo. In tu pride na vrsto moja prehranska prva pomoč ob kroničnih vnetjih. No, jaz nikoli nisem imel ambicije, da bi zdravil sebe že, ampak sem rekel, nisem zdravnik, pa tudi zdravilec ne. In pred leti, ko sem sam sebe ozdravil, sem prišel do določenih živil, ki so izredno učinkovita. In tu je ena od segmentov od prejšnjih predavanj, kako pravzaprav je treba razmišljati, ko prideš do neke izčrpanosti. Namreč, pomlad življenja, ne, ko si mlad, krpak, imaš polno energije, ne, tudi smo videli, da je ta energija pomembna pri alergijah, pa tudi pri drugih vrstah bolezni, in tukaj potem pač je vse lepo in prav. Zdaj pa, ko pa je jesen življenja pa je lahko tudi v mladosti, če smo izčrpani od bolezni. Zanalaž sem vam danes pokazal z razlogom, kako se muči imunski sistem, kako je zelo aktiven, kako pobere veliko energije. In če imamo mi neko kronično vnetje, moramo vedeti, da smo stalno energetsko podhranjeni in da tudi druge vrste, tudi vsi organi, ne samo imunski sistem, počasi propadajo, ne delujejo optimalno. Skratka, ne, zdaj je tukaj jesen življenja, ne, sončka ni več, tukaj drevesce nima listev. In kaj ponavadi naredimo? Kadar smo tako izčrpani, gremo v biotrgovino in ponavadi vprašamo, za kaj zelenega, ne, kakšno klorelo, spirulino, omega 3, ne, se vemo, to so živila, v bistvu povprašujemo po čem? Po rudninah, vitaminih in fosfolipidih, ne, torej to spirulina, klorela, omega 3, torej so maščobe, to so vse esencialna hraniva, ki jih nujno potrebujemo, ampak to bi rad kaj poudaril, to mi je bilo frapantno, ko sem prišel tega podatka. Če mi torej poskrbimo samo da imamo dovolj vitaminov, mineralov in maščobnih kislin, omega 3 recimo, ne, ki sodi med fosfolipide, mi te snovi predstavljajo komaj 4% celice. To je kot da bi temu premraženemu možičku dali gor copatke. No, seveda, lepo je, da ima copate, da se ogreje, če imaš mrzle noge, se ne boš ogrel, ampak kje je pulover, kje so hlače, kje je plašč, skratka, govorimo o 96%
strukture našega organizma, ki še niso pokrite. Zato, če gremo na tak način, to so mikrostrukture, ne, rudnine, vitamini, omega 3, omega 6, so mikrostrukture in če mi tu optimiziramo samo to, je prav, da to počnemo, ampak rezultati nekje v 2 do 3 mesecih. Počasi gre. Ne? No, jaz sem imel pa iz svojem iskanju veliko več sreče, pravim, kot pameti, da sem iskal odgovor na to, kakšna je optimalna beljakovinska prehrana. Beljakovine tvorijo 18% celic. Potem je drugo, črvesna biota, črvesna flora, to, ki pišem. No, ona predstavlja 10-krat več celic, kot je naših. To so sicer naše gostje, ne? Mi živimo v simbiozi s črvesno bioto, ampak to je velika makrostruktura. In voda v naših celicah in v krvi in tako naprej predstavlja 70% celic. Skratka, če tukaj zaštejemo za 70% plus 18 beljakovine, pridemo na 88%. To so potem makrostrukture. Makrostrukture, ki pa žal hrano mi imamo, vodo pijemo, črvesno floro, sej, kefirje, kislo mleko, jogurti, to že zdavnaj obstajajo, stari narodi, kavkaški in tako naprej so znani bili po dolgem življenju in čvrstem zdravju starosti s temi hranami. Beljakovine, seveda jemo, imamo jajca, imamo fižol in druge vrste, ne, mleko, meso vsekakor, ne. Vse to imamo, ampak pri svojem iskanju sem videl, da pravzaprav pri presnovi imamo težave z vsakim od teh. In sem iskal odgovore, katera je optimalna voda, katera je najboljša hrana za črvesno floro, katere so optimalne beljakovine. Vse to je bilo možno najti prave odgovore šele po letu 97, kajti takrat so znanstveniki odkrili nova živila in nove zakonitosti. No, in tu je potem rezultati vsakem od teh pride v 2 do 3 tednih. Jaz bom kasneje malo povedal o vsakemu, ampak logika je to, da razumemo. Moj dopolnilni prehranski sistem je narejen za okrepitev zdravih, izčrpanih starejših in to so rezultati že v 2-3 tednih, tudi recimo, če samo beljakovine take optimalne jemljemo, če pa kombiniramo, ne, vsakega od vseh, potem imamo pač sinergijske učinke, da je učinek še večji. No, in zdaj to konkretno, katere stvari so, jaz ne uporabljam komercialnih imen, ampak to beljakovine, ne, imenujem OKA, optimalna kombinacija aminokislin. Zdaj bom čisto nakratko predstavil oziroma kasneje, ko bom jih dopolnil. Probiotik M, gre za napitek, biološko pridelan, 19 vrst zelišč je, njihovi izvlečki so v tem probiotiku in nazadnje je pa zelo močan antioksidant FHS. FHS, no, in zdaj poglejmo, več imate, tu imate knjižice, ki jih lahko recimo v trgovini ali pri distributerji dobite za stonj. Lahko vam pošljem tudi link, da si to preberete v digitalni obliki. In zdaj je vprašanje, kako te 3 stvari uporabljati. No, na kratko, v prvi fazi, za razumeti, ne, jaz sem, kot rekel, naredil ta sistem za okrepitev starejšega in da mora biti varna okrepitev. V prvi fazi jemljamo vitamine oziroma aminokisline oka 5 do 8 tablet na dan, 2 do 3 tedne. Zakaj je zdaj prehransko dopolnilo? Ne? Zakaj ne bi recimo z jajcem? Jajce ima, je znano, da je dobro vir beljakovin. Ne? Včasih so dali še to nekomu, ki je bil izčrpan, ne? Ali pa drugimi. No, vse vrste beljakovin namreč so zahtevne. Imamo 2, 3 do 7 ur dela, da jih sploh prebavimo, da jih razgradimo na osnovne delčke, ki je aminokisline,
Drugo, vse vrste beljakovin, tudi prehranska dopolnila, običajna prehranska dopolnila, imajo na celični ravni, ko to prispejo, ta, bi rekel, hranila do celic, slab izkoristek, največ 48%. No, in za sebe sem pri svojih 48 letih, 50-ih, ko sem se poskušal okrepiti, takrat sem že ozdravel, ravno prišel do spoznanja, da obstaja samo ena vrsta prehranskih dopolnil, ki reši oba dva problema. To so aminokisline oka, v 23 minutah gre v kri, ne obremenjuje prebavo in se izkoristi kar 99%, skratka ne dela odpadkov dušičnih, torej ne obremenjuje jeter, ne obremenjuje ledvic, zato je regeneracija z njim zelo hitra. Ta vir sem dal na začetek tega postopka. Zakaj? Da bi okrepili izločala. Namreč, če smo mi izčrpani ali zaradi alergij, zaradi drugih kroničnih bolezni ali pa samo zaradi starosti, moraš vedeti, da jetra in ledvice niso več dovolj močne. In če greš na druge stvari, ki so bolj razstrupljevane, lahko jih preobremeniš, z oka pa v 2 do 3 tednih to okrepiš in je to je prva osnovna pripravljalna faza, da okrepimo izločala in da pripravimo telo na naslednje faze, ki so bolj, bi rekel, obremenjujoče, kar se tiče izločal. V drugi fazi nadaljujemo, 2 tedna jemo še naprej oka, nadaljujemo, s tem ne dodamo pa še probiotik. Dodamo ga v količini, da blato neha smrdeti, namreč če blato smrdi, pa tudi če malo smrdi, je tak problem, kot če mi odpremo hladilnik in zavohamo, da tam smrdi. Torej, smrad v hladilniku pomeni gnitje, da ga je treba očistiti, isto kriterij bi morali imeti tudi na stranišču, ker pa vsem po malem smrdi, eno več drugi manj, mi ta nismo pozorni na to. Probiotik M je biološko pridelan, kot sem rekel, ima to dobro lastnost, da na najcenejši način po mojih izkušnjah dosežemo v 2-3 dneh, nekako recimo pol deci na dan, odvisno od posameznika, da blato neha smrdeti, torej uspemo uravnotežiti črvesno bioto. Črvesno bioto in to je zdaj izredno pomembno. V prvi fazi smo se okrepili, zdaj pa delujemo, če govorimo zdaj o kroničnih vnetjih, ste videli, da tukaj ne gre zdaj samo okrepitev nekega starejšega človeka, ki je zdrav, ampak ima vir težav ima v črvesju. Zato je to ključna faza, je ta pitje probiotika. In spet podarjam, v nulo smrdenja ne sme biti, torej doseči tako količino probiotika, da blato nima nobenega neprijetnega vonja, poudarjam, nobenega, torej brez zračenja lahko gre nekdo za nami na WC. In kaj to pomeni? Da mi smo sedaj uravnali črvesno bioto. Kot prvo, nimamo več prepustnosti črvesne stene in je viri novih infekcij odpravljeni. Drugo, imamo zdaj v črvesju novega komandanta, ki komandira, kot rečeno, imunskemu sistemu. Ta način pitja ni tako močan, kot je, ko smo videli ta FMT, ko greš v kliniko in ti to zamenjajo. Pa vendar nekaj lahko narediš. Najlažje je, da dobiš dober probiotik in dosežeš, da blato ne smrdi. In s tem imaš že en močan kazalec, eno lučko si je, če že ne zelena, pa saj oranžna lučka prižgala, da je situacija v črvesju bistveno boljša in da saj virih novih bolezni tu ni, morda pa celo izboljšanje. No, in tu je zdaj, vidite, sem zdaj poudaril še z rumenim okvirčkom, to je centralna faza, če razumemo, da so kronična vnetja nastala v črvesju. Tretja faza je pa izredno krepilna, kar se tiče imunskega sistema. Dokler smo mi imeli, recimo, alergije, dokler smo imeli avtoimunske bolezni in je bilo treba zmanjševati delovanje imunskega sistema, je nesmiselno, da mi spodbujemo imunski sistem. Treba razumeti, recimo, da je avtoimunska bolezen nekaj takega, kot če voziček gre z poti v nivo.
kadar je dol v njivi, nima smisla, da ga porivamo, naj gre hitreje naprej, bo še veliko škode naredil tam v krompirju ali koruzi. Treba ga je najprej gor na pot potegniti in to naredi druga faza. Druga faza s probiotiki, z odpravljanjem smrdenja blata, mi nekako potegnemo voziček na pot in zdaj, ko smo to bistveno fazo opravili, zdaj pa lahko si privoščimo, da rečemo, ja, pa naj ta voziček hitreje gre, da bomo pred večerom doma. Ne? In tu je bistvena naša naloga, ravno uživanje FHS-a, antioksidanta, namreč je dognano, to je dr. Stevenson, to je zelo močan antioksidant. Vsaka serija, ki prihaja iz Amerike, gre na preveritev na zdravstveno fakulteto in ena kapsula tega antioksidanta s kozarcem vode je po količini vodika, antioksidantskega vodika, vredna vsaj 10 000 kozarcev najboljšega svežega soka. Torej je zelo močan antioksidant, že to naredi to, da je proti patogenim mikrobom, mikrobi v tako močnem antioksidantskem okolju ne morejo se razmnoževati, ne, jih ne ubije, ampak razmnoževanje je okrnjeno in drugo je, ugotovljeno je, da v taki vodi naše celice uspejo iz iste količine, enake količine glukoze, narediti kar 5-krat več energije. Torej naš imunski sistem instantno, takoj dobi več energije in on se lažje bori potem proti bakterijam, ki so se tam namnožile. Skratka, evo, tu je zdaj ta bistvena faza, da na varen način mi najprej uravnamo, najprej se okrepimo, naravnamo imunski sistem in potem spodbudimo njegovo delovanje. No, to je lahko trajen dopolnilni sistem, do njega sem prišel vse po osnovnih sestavinah leta 2003, prve prehranska dopolnila smo začeli leta 1998 jemati in do 2003 smo že vse te tri spoznali in preverili. Od takrat to soprogo redno jemljeva, kakšen dan se pozabi, gremo kam na potovanje, pa hitiš in ne narediš, ampak v bistvu trajno to lahko jemljemo in na stara leta je to dobra podpora. Zdaj, naše izkušnje s tem, ne? Zdaj, veliko vrst bolezni sem navedel, od alergij, avtoimunskih bolezni, sistemskih vnetij, bom pogledal nekatere kazalce. Recimo bolečine. Bolečine so tipični kazalec vnetja. Med 706 pričevanji, ki so v na spletni strani istokostan.com, evo tukaj je ta spletna stran, lahko sami kliknete in pogledate, no, jih je 706 pričevanj, recimo je pričevanj 90 oseb, ki so si zmanjšale bolečine. Izboljšanje pri vnetjih je 40 pričevanj, manj alergij 26 ljudi, izboljšanje avtoimunske bolezni 22, pričevanj, manj bolečin v mišicah, 17, to je specifična vrsta bolečine, kot recimo pri fibromialgiji, no in izboljšanje fibromialgije, to je malo pričevalcev, je bolj redka bolezen, pa vendar so trije, ki poročajo izboljšanje. Seveda to ni merodajno, da rečemo, da vsi, ki to jemljajo, imajo take izkušnje, mi zbiramo izkušnje od tistih, ki nam jih pač posredujejo, in glavna so tisti, ki so imeli pozitivne izkušnje, ne? Zato pač ni za dajeti roko v ogenj, ampak evo izkušnje tudi nekaj povedo. No, ko sem ta sistem postavil, ga začel kontrolirati, prevideti kako, pogledati kako ljudje, kakšne izkušnje imajo s tem, se kasneje je pokazalo, da so tudi druge stvari, ki pri vseh vrstah kroničnih vnetjih pomagajo. To je molekularni vodik, to je močan antioksidant, ki ga ne bom posebej opisal, če vas bo zanimalo, poglejte si noter v teh člankih, ki sem jih navedel in ki jih lahko dobite. No, bistveno je to, da ta molekularni vodik, on ne deluje neposredno kot recimo FHS. On je stabilen, H2, to je dva atoma vodika skupaj
in ne reagirata neposredno na proste radikale, je preveč trdna molekula. Ampak v 10 minutah pride vse naše celice, ker je zelo majhna in hitro potuje, in spremeni ekspresijo genov več kot 1000 genov. Tako da telo začne proizvajati preko 200 drugačnih beljakovin. Geni so formule, po katerih naše telo dela hormone, encime in to potem koordinira celotno delovanje. In recimo pri alergijah, ne, ima, to sem bil kar fasciniran, recimo pri alergijah so ugotovili, da notri v mitohondrih, to je zdaj naša elektrarna v naših celicah, kjer se proizvaja energije, notr gre, gre glukoza v glavnem, in glukozo tot najprej treba razgraditi in nastane laktat. In potem to gre naprej, je potem Krebsov cikel, je elektronska transportna veriga, kjer je 5, bi rekel, kompleksov, beljakovin, to so, bi rekel, eni stroji, ne, v naši celici. Tam notri, kjer se proizvaja ATP, pa je manjša proizvodnja energije, ne, tega ATP-ja. Torej, alergiki imajo nekako porušeno to, preveč laktata, preveč, bi rekel, razgrajenega glukoze, premalo pa koristnega učinka v smislu proizvodnje ATP-ja, premalo energije. In kaj, z molekularnim vodikom se je to poštimalo. Manj laktata in več energije in boljši rezultati pri molekulah. Skratka, jaz sem vam do sedaj opisal dva načina, kako mi nekako lahko resetiramo naš organizem. Eno je preko bakterij, črvesnih bakterij, to je bila FMT ali pa kako drugače. Ne. Drugo je bilo bioresonanca, smo videli vsaj pri alergijah. In tretji vidik je pa molekularni vodik, tudi on ima nekako sposobnost, da normalizira delovanje imunskega sistema in ga lahko vključimo tudi v moj sistem, ne, da še to lahko jemljemo. Omega-3 je znan, da zmanjša vnetja, omega-6 povečuje vnetja, mi imamo premalo omega-3, praktično vsi Evropejci, razen gor morda na severu Norvežani, ki imajo več rib, in tu je zmanjšanje vseh vrst alergij. In potem so lahko tudi drugi. Zdaj vprašanje, ki se ga postavljam. Vračam se na svoj trifazni sistem. Če pridete, ni treba, da gre se zdaj po mojih sledeh, ampak tudi na drug način, z drugimi prehranskimi dopolnili, ki so lahko učinkovita pri vnetjih, kam jih tukaj notri vtakniti? Ne? Katero fazo? No, in tukaj bi upozoril na naslednje. Ne v prvo, ne, ki je priprava za varno, da jetra in ledvice okrepimo, da nimamo kriz razstrupljene. Ne v drugo, ki je, kjer je že probiotik in tam lahko prebiotike lahko damo, recimo. Ne? Tudi to je en dokaz, da boste brali lahko v člankih, ampak šele v tretji fazi lahko, ne, mi dodamo razno razne dopolnila. Ne? Torej, namesto 6 kapsul FHS-a, ne, lahko jemljemo 4 kapsule FHS-a in zjutraj eno tableto H2, to so tablete, ki jih raztopimo v vodi in delujejo 24 ur, torej ni treba tega se šopati cel dan, ampak ena taka tableta H2 deluje 24 ur in naštela naš organizem na optimalno delovanje, tukaj damo omega-3, D-vitamin, lahko damo melatonin, če imamo slabo spanje, je tudi proti vnetjem, skratka, tu lahko obogatimo našo obrambo pred kroničnimi vnetji. To bi bilo za danes vse.